Na trasi je tudi kar nekaj spustov, tako da vsem svetujem, da ste previdni, z obzirom tudi na, druge udeležence na preizkušnji. Nismo sami na trasi, tako da bodimo spoštljivi drug do drugega, vzemimo si dovolj varnostne razdalje. Mogoče ne poskušati biti prehitri na spustih, tudi lansko leto sem videl eni dve nesreči, ki bi se jim dali tudi izogniti. Tiste 2 sekunde ali pa 5 sekund prednosti, ki se pridobijo na spustih, se na vzponih hitro izničijo, tako da mogoče ja, poskušimo čim več iz sebe stisniti na vzponih, če že lovimo čas, pa na spustih biti vsem previdni in v okviru svojih zmožnosti, ker ja, ne bi si jih tega lepega dneva pokvaril z obiskom reševalnega vozila in potem nujne medicinske pomoči, tako da polagam vsem na srce, da ste previdni na spustih, pa tudi gledate na drugi.